Koliko časa je bil Kovaški muzej zaprt in seveda zdaj je doživel čisto prenovo v drugem prostoru? Ja, lepo pozdravljeni. Kovaški muzej smo zaprli lansko leto, ko se je začela sanacija ostrešja. Skratka, potrebno je bilo popolnoma prenoviti celotno kritino, zamenjati ostrešje in tukaj to izolacijo. V začetku letošnjega leta je bila ta sanacija končana, obenem pa sta se sanirala tudi dva prostora, ki sta bila od leta 2017 zaprta zaradi takrat izliva vode, to se pravi nekdanja etnološka in pa nekdanja žeblarska soba v prvem in v drugem nadstropju. Tudi to je vse zdaj sanirano, sicer zdaj trenutno še v tej surovi gradbeni fazi, ampak tako kot je povedal župan, nadaljujemo z obnovo in si želimo, da se celotna Klinarjeva hiša res obnovi tako, kot je prav. Kaj vse zdaj vidimo v tem prostoru, v zgornjih prostorih? No, tukaj nahajamo se v novi mansardi, kjer zdaj trenutno predstavljamo občasno razstavo ob 70-letnici Kovaškega muzeja Kropa in različne zbirke, o katerih bo potem povedala nekaj več besed avtorica razstave Saša Florjančič. Gre za, rekla, najbolj eminentne lepe predmete iz teh zbirk, ki smo jih tudi vse obnovili, restavrirali, tako da so ponovno zasijali svoji podobi, tako kot je prav. No, kot je videti, zdaj v Kropi praznujejo Kovaški šmaren 2. julija in obisk je kar dovolj velik že za prvi dan. Ja, res je. Kovaški muzej je zelo močno vpet v lokalno skupnost samega kraja Kropa, že od samega nastanka, začetka, saj so bili v bistvu pobudniki za nastanek muzeja prav domačini, lokalna skupnost. Kovaški šmaren je eden izmed praznikov, ki jih tukaj praznujemo, poleg Gregorjevega spuščanja barčic, pa ta lepega nageljnovega smna. Skratka, danes je praznik vseh kovačev, tako si lahko v našem vigenjcu Vice lahko skujete svoj žebu, prav zares. Se pa tudi pripravljamo že na obletnico, 70. obletnico Slovenske peči, do katere se tudi lahko danes prehodite, ki pa bo prihodnje leto. Je velik interes tudi drugih obiskovalcev, turistov za Kovaški muzej? Ja, je. Kovaški muzej je zelo zanimiv tujim turistom, predvsem zaradi te, rekla, zgodovine, načina kovanja, načina življenja, ki so ga nekoč imeli, tako da smo nekoč nekaj leti imeli celo obiskovalce iz Nove Zelandije, ki je rekel, nisem prišel na Bled, prišel sem v Vigenjc Vice, ker Vigenjc Vice je ena izmed redkih ohranjenih kovačnic v Evropi, kjer si lahko sam narediš svoj žebu. Vi ste zasnovali tole razstavo Preobrat Kovaškega muzeja v Kropi. Kako ste se lotili tega projekta? V bistvu mi je bilo zanimivo to, da objekt sam, muzej, ni dokončan, se pravi delno je še vedno gradbišče in ideja je bila, da čez vsa nadstropja, se pravi prvo, drugo in mansardo, naredimo postavitev na ta način, da ne zakrivamo gradbišča, da ne zakrivamo konstrukcij posegov, ampak jih na nek način dopolnjujemo. In sicer naredimo to tako, da obesimo velike povečave ali predmetov ali pa umetniških del, na princip, da pravzaprav ti vstopaš v ta svet kovaškega življenja in pa hkrati, kot vidite, so te tkanine prosojne, kar pa naj bi predstavljali pravzaprav tudi neko nedokončanost oziroma neko lahkotnost in to je pravzaprav uvod v stalno, enkrat v prihodnosti v eno stalno razstavo. Mogoče bi poudarila še to, da smo bili zelo ekološki, če lahko tako rečem, torej vsi podstavki, vitrine so prenovljene, so last muzeja in smo jih samo prebarvali, osvežili, ponovno uporabili in postavili predmete na njih kot nek pravzaprav napoved. Kje pa so bili prej ti predmeti? Ti predmeti so bili ali v, rečemo temu, fundusu oziroma arhivu, shrambah, kjer so čakali pač na čas, ko bojo lahko zasijali vse svoji lepoti, rečemo. Ja. Čemu bi lahko dali še poudarek kot arhitektka, ki ste zasnovali to?
Predvsem, da sem želela doseči skupaj z Danielo Grgič, ki je bila grafična oblikovalka te razstave, in pa seveda s kustosinjo, čim večjo fluidnost, se pravi, da ne zapiramo, ne ustavljamo prostore, ne ustavljamo prepihov, ampak da pravzaprav se prosto gibljemo med recimo razstavnimi panoji, če lahko tako rečem, temi tekstilnimi panoji in pa samimi predmeti. Ne? In da pravzaprav nam razstava ponuja to možnost, da jo lahko nadgrajujemo časovno, ne? Z predmeti, ki bojo še prišli. To se pravi, so še predmeti nekje v fondusu, ki bodo prišli v ta prostor zgoraj. Ja, verjetno enkrat, ko bo čas, ne, bodo prišli, se nam bojo pridružili. Pravi čas za to. Ja, tako. Kakšne predmete hranite v Kovaškem muzeju in kakšna zbirka je to? V Kovaškem muzeju hranimo res izjemno zbirko muzejskih predmetov, ki se nanaša na zgodovino žebljarstva v Kropi in tudi nadaljevanje kovaške tradicije v današnji čas. V Kovaškem muzeju imamo zbirke razdeljene v več sklopov. Najpomembnejši del seveda predstavlja tehniška zbirka z izjemno zbirko žebljev iz konca 19. stoletja in prve polovice 20. stoletja. Drugi del tehniške zbirke predstavljajo umetniško kovana dela mojstra Joža Bertonclja in pa umetno-kovaška obrt v Kropi na splošno, ki se je v Kropi začela razvijati tik po drugi svetovni vojni. Izjemno bogata je seveda tudi zgodovinska zbirka z ohranjenim dokumentarnim gradivom, ki predstavlja osnovo za raziskovanje železarske zgodovine Krope. Poleg teh osnovnih zbirk pa imamo v muzeju še umetnostno-zgodovinsko zbirko z likovnimi deli domačih likovnih umetnikov, med njimi dela akademskih slikarjev Petra Žmitka in pa Kamila Legata, ter drugih slikarjev, ki jih je likovno zanimala Kropa, naprimer Miha Maleš in pa Božidar Jakac. Potem imamo v muzeju še posebno zbirko, ki se tiče dokumentarnega gradiva, izjemno fotodokumentacijo, ki se nanaša na zgodovino žebljarske zadruge in tovarno vijakov Plamen Kropa. Skratka, vse to, kar je bilo prej shranjeno v Kovaškem muzeju, zdaj tudi ob obnovitvi. Sama stavba je v fazi prenove in tudi sama vsebinska zasnova nove postavitve muzeja je v povsem novi luči bo zasijala v prihodnjih letih.